Živjo, poslušate podcast Goreči grm in z vami sem vaš gostitelj Matej Cepin. Pa smo spet skupaj v četrti epizodi, v kateri sem se pogovarjal z najstarejšim sogovorcem doslej, 90-letnim inženirjem Jožetom Strgarjem. Večina od nas ga pozna potem, da je bil prvi demokratično izvoljeni župan našega glavnega mesta po drugi svetovni vojni, deloval je v Ljubljani v začetku 90-ih. Bil je pa tudi podjetnik, mogoče je pa veliko manj znan po dveh drugih svojih vlogah. In sicer je oče v večji družini s 6 otroki in pa ustrajen tudi v civilno-družbenih dejavnostih, kjer deluje še danes. To epizodo snemamo sredi drugega vala pandemije, ki mu kar ni in ni videti konca. Zato je ena stvar, ki mi še posebej odzvanja iz tega pogovora, ustrajnost. Se mi zdi, da je gospod Strgar lahko zgled vztrajnosti, ko se zavezaš, da boš neko stvar delal tudi več desetletij, če bo treba, ne pa, da se zavežemo samo za danes, morda še za jutri in morda za cel teden, to je pa že kar veliko. Poleg tega pa sva govorila še o mnogih drugih stvareh in sicer, kako je gospod Strgar usklajeval vse te svoje 4 vloge, podjetnika, očeta, župana in pa civilno-družbenega delavca, kako je s tem v zvezi sprejemal odločitve, kakšne dileme je imel in kaj ga je pravzaprav bodrilo pri tem, da je vse te vloge v življenju uspešno opravljal. Pa gremo kar na poslušanje, še prej pa vabilo, da se naročite na podcast v eni od znanih podcasterskih aplikacij ali pa da mi pišete svoja mnenja, pripombe, pohvale na matej@socialna-akademija.si. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Lepo pozdravljeni, gospod Strgar. Dober dan. Gospod Strgar, jaz sem bil že na vaši 90. obletnici, na vašem 90. jubileju, navdušen, ko sem razmišljal o tem, kakšne vloge ste v življenju vse imeli. Širša javnost vas najbolj prepozna po županovanju v Ljubljani kot prvi demokratično izvoljeni župan po drugi svetovni vojni. Potem ste tudi znani podjetnik, drevesnica Strgar, ki zdaj vaš sin nadaljuje vaše delo. Tudi družinski oče ste bil, imate veliko družino. Kar je pa mene najbolj nagovorilo pri vašem delu je pa, da ste bili zelo aktiven tudi v civilni družbi. Pa me zanima, kako vam je uspelo vse te 4 vloge politika, podjetnika, družinskega očeta in civilno-družbenega delavca v vašem življenju tako dobro usklajevati? Dobro ste rekli, to bo se čas pokazal, če je bilo to res dobro. Ampak vprašanje je pa izredno, bi rekel, zahtevno in zanimivo. Rad kakšno besedo o tem rečem. Ja, najprej sem se vedno čutil, čeprav sem tam doma z ene vasi, tako nekako na obrobju, ampak sem se vedno počutil pravega domačina, pravega člana naše župnije in našega kraja in Slovenije. To je za me v meni vedno živelo in za seboj je to vleklo misel in potreba, ja, če si to, potem moraš pa tudi kaj doprinesti. Ne moreš samo živeti, ampak moraš kaj dodati. In to mi je skozi spremljalo. Poleg tega sem pa imel dobre vzornike. Začenši z mojim stricem, ki je bil skoraj sosed, stric Martin, ko sem bil jaz v ljudski šoli, torej ljudsko šolo sem delal tik pred vojno. Bil sem v 5. razredu, ko se je vojna začela in takrat je bilo konec mojega osnovnošolskega pouka. Ampak takrat je bil moj stric Tine, učiteljišnik, živel je v Ljubljani, na učiteljišču, hodil je domov, in takrat smo se vedeli lepo, o njem sem videl človeka, ki bi ga rad tudi sam posnemal.
Že sem nekje zapisal, kako je me spodbujal, da sem prebiral, in ko je prišel takole zvečer, ko takrat še ni bilo elektrike, sem pri kakšni brljavi luči bral knjigo in rekel, to pa ne smeš, se boš vši pokvaril. Beri samo na svetlovi. Na take malenkosti vse to je name vplivalo, pa še nekaj. Bil je telovadec. Na učiteljišču so takrat imeli telovatno družbo, mislim, da Orl se je imenovalo, in on je bil nekako aktivni član tega telovadnega društva Orl in enkrat je prišel domov z novo uniformo orlovske s klobukom na glavo in peresom za klobukom. To je bilo nekaj tako lepega, dobrega, sem se zmislil. To je bila nekako moj vzor, ne? In mi je to vleklo skozi. To je taka drobnarija. Hkrati se je pa dogajalo še nekaj drugega. Se spomnim iz ljudske šole nekega človeka, ki je bil dolgolasec, zanemarjen je bil pravzaprav, nisi neko, pa rdečo ruso imel na glavi in si je vozil okrog s kolesom in si je čudno vedel in jaz kot mejen otrok sem tistega človeka gledal kot nekaj negativnega. To se pravi, to sta ta dva pola, na katera se iz tistih otroških let dobro spominjam, ampak to je zgolj, govorim zdaj zgolj do takrat, ne, do petega razreda. In katere so bile tiste lastnosti, ki so vas pri stricu tako navdušile? Kaj, ali pa te njegova dejanja, ali kaj vas je to ja, navdušilo? Ja, poleg tega pa še to. On si je vedno izdajal za vnetega Slovenca. On je to poudarjal, Slovenija, Slovenija in bližala se je vojna, je tudi vedel, mi Slovenci se bomo morali obdržati, da nas ne bodo tujci, zlasti Nemci so za nas nevarni, da ne bodo nas kakorkoli, bi rekel, škodovali. To mi je bilo pa tudi zelo dragoceno, poleg tega je pa on, pa, ali pa tudi sicer, moj oče je bil tudi te sorte človek. Ne? Zanimale se ga javne stvari, takrat izhajal Slovenec, ob nedeljah ga je tam na trgu pri cerkvi okupil in je potem doma prebiral in potem so, to je bil eden izmed redkih v vasi, poleg teh mojih stricov, o še drugi strici, poleg Martina, so prebirali tudi Slovenca, ampak je bil redek, in je potem so ljudi o tem govorili, jaz sem to poslušal in to mi je spodbujalo, da je to nekaj, kar je važno za človeka in za življenje. In to so te drobne stvari. Sveda, v življenje je pa prišlo še vse drugo, ne? Še vse sorte. Ne? Ampak ko ste se v enem trenutku znašli pred tem, da bi prevzeli občino Ljubljana, kako, če bi imel jaz neko podjetje, sej takrat ste že imeli drevesnico, ne? Ja, že, seveda. Takrat je bila na viško, bi človek rekel. Kako bi se jaz odločal, a pustiti podjetje, pa iti v politiko, ali ne, ob tem, da bi imel tudi veliko družino, pa še druge zadolžitve? To ni bilo lahko. Najprej smo rekli, jaz, ko sem bil povabljen, da bi se prijavil za kandidaturo, sem odklonil. In tudi tukaj zadaj je bila tudi moja družina, žena Olga, smo oba rekla, to pa ne bo šlo. Ti moraš biti med nami in z nami in skrbeti, da bomo živeli. Ampak, kaj se je zgodilo? Takrat so bila ta predavanja, to je bilo tik tako pred osamosvojitvijo, ko sem bil, že kot rečeno, kot podjetnik zelo nekako uspešen, se mi je dobro šlo, naročila in tako dalje sem imel. Takrat so bila tista predavanja na teološki fakulteti, pa smo šla oba ženo tja. In z nami je šel doktor Bučer. No, pa pravi, no, se odločil. On je mene tikal, ne, jaz njega vikal, ker sem bil z njim, on ne vezi, že odprej smo, ko sem njegove knjige prebiral in tako dalje. Sem rekel, ja, ne bo šlo.
Pa zakaj ne bo šlo? Sem rekel, ja, družina, Olga je bila zraven. Pa že malo sem že v letih, mogoče bi kakšen mlajši. Pol mi je pa dobesedno ukregal. Ti se moraš prijaviti, ti si primeren za te, za da upravzamiš to mesto, prijavi se. No in to je zmagalo, torej moram reči lep spomin na pokojnega doktor Bučarja, ki mu očitajo vse mogoče, tudi napake se jih je sam meni, ker smo bila prijatelja, nekako skoraj prijatelja. Tudi kakšno, o Francetu Bučarju? O Francetu Buče. Tudi kakšno stvar povedal. No in jaz sem na njegove besede nekaj dal in takrat tam, ko smo šli na predavanje, sem vse predavanje na mesto, da bi poslušal, kaj ste ljudje govorili, razmišljal o tem, kako in nazadnje sva z Olgo z ženo rekla, pa poskusmo. Kakšni so bili potem občutki, ko ste bil zares izvoljen, a ste imeli to občutek, o ne, zdaj moram pa na to pot, ali je bil občutek nekega zmagoslavja? Sploh ne, to moj občutek je bil služenje. Zdaj sem tukaj zato, da služim Ljubljani. To je bil drugače in sem rekel, nekako sem naredil križ na tistem, kar je bilo, boste že, še pomagal bom, če bo le mogoče voditi podjetje, ker takrat v ozadju je bil naš Andrej, moj sin, ki je ravno tisto leto končal študij in sicer vrtno arhitekturo. Končal je bil na pravi poti in smo se mislili, da ga bomo poslali še na kakšno prakso v Evropo, ker naš poklic je tako univerzalen urejanje zunanjega prostora v urbanih okoljih. To ni samo slovenski ali pa vaški, to je evropski, svetovni problem, tam moraš pogledati, kako to gledajo, smo ga mislili poslati in sem že imel zmenjeno vse, se en mesec je bil, potem se je pa dogodilo to, je prevzel roke, ko še ni bil sposoben. Ko končaš šolo, še nisi v stanju, da bi recimo vodil eno podjetje. No in potem sta bile krize, vsako jutro je o pol sedmih je že klical, kako tako, in da sem pomagal. Sem pa mislil z početka, ko sem prevzel, ko sem se breko odločil, da bom kandidiral za župana, sem se takrat mislil, se bom lahko pomagal. Pa si pa izkazalo, da razen tistega kakšnega nasveta, zjutraj skoraj nisem mogel nič pomagati. Županska služba je bila zelo zahtevna, pa nova za mene. Kako je pa sin to doživljal, je bil zaradi tega se je čutil kaj opeharjenega, kaj veste, ker ni mogel dobiti izkušen v tujini? Ja, seveda. Veste, kaj tako ni bil takrat mlad, ne? Tako nekaj čez 20, ne? 24, 25 let. Ni se zavedal vsega, kakšne so to družnosti, ni veliko, pač pa je ubogal in vzel stvari v roke. Imeli takrat je bilo zaposlenih pri nas 7 ljudi. In to seveda za takega mladega človeka zares ni enostavno, ampak se je trudil. Res trudil, no in hvala Bogu, vse do danes ohranil svoje podjetje. Danes se sicer drugače imenuje Prohorto Strgar. To je en del mojega podjetja, drugi del je pa ščike, dosti mlajša, Trajnice Strgar. No, In je, kot sem rekel, jaz sem bil takrat in sem tudi danes, kljub tem težavam in nerodnostem, ki je imel v poslovanju, sem kljub temu zadovoljen. Hvala Bogu, rečem. In pri vsem tem sem pa vedno, ko sem molil zjutraj ali zvečer, spomnil tudi na njegove naloge, da ali bo naredil pravilne. Bog mu da je srečal. A bi bil mogoče vi drugač tako pogumen pri predajanju poslov naprej, ker vemo, da Slovenci smo v tem zelo nepogumni, ne? Da oče sinu kmetijo preda ravno še na smrtni postli, ne pa prej? Ne? Jaz sem se zmeri zamislil, da bo on tudi šel po evropski poti, ne? Torej to mi ni ratalo, kot se temu reče. Kaj ti jaz sem imel srečo, zmeri rečem privilegij, da po študiju ali pa ob študiju v tistem času sem jaz po strokovni poti
prehodil celo Evropo. Bil sem na praksi v Belgiji, Holandiji, Nemčiji in Angliji. To so bile te temeljne države, kjer se je na tem mojem področju veliko dogajalo in resnično bil sem tudi v najboljših podjetjih ali ustanovah in sem to stvar obvladal. To mi je malo, bilo malo, malo hudo, da njemu to ne bo uspelo. Ne? Koliko časa je pa ta praksa v tujini trajala in kaj je so glavni... Ja, skupaj, če vse seštejem, bilo to 4 leta. Ja, imam čudovite spomine. Ne? Najprej sem začel v Belgiji pri naši rojakini Jeleni de Belder, Kovačič, Jelena Kovačič, ki mi je tudi pomagala. V leto 55 je ona meni pomagala, da sem sploh prišel ven, ker takrat se ni dalo iz države nikakor. In sem najprej začel pri njej, da sem bil čist na kratek čas pri njej, potem sem šel naprej, ampak zgodilo se je to, ko sem pa svojo kariero na zahodu končal, sem pa spet končal pri njeni, v njenem arboretumu in sicer zadnjih 6 mesecev, ki sem prevzel tudi vodenje tega njenega arboretuma. To je bilo, hkrati sem tam po moji diplomi na biotehniški fakulteti, sem vse, naredil vse izpite, sem imel samo še diplomo za narediti. In sem se zmenil z mojim mentorjem, da bom šel za 5 let v Belgijo nazaj, da bom svojo diplomo tam delal. Sem moral najprej prevzeti, nisem imeli nikogar, ki bi vodil, oni so imeli že razširjeno dejavnost, jaz sem pa bil usposobljen, jaz sem prišel iz Anglije in tako, takrat že, ne. In prej sem prevzel in zvečer, takole ob večerih, ali pa mimo grede in so mi dali tudi kakšna delo, proste dneve, sem pripravljal svojo diplomo. Hkrati, kot rečeno, jaz sem takrat prišel tja k njej, že izvežban človek. In v Angliji sem bil v Royal Horticultural Society Gardens. To so najznamenitejši vrtovi ali najznamenitejša hortikulturna ustanova v Evropi ali v svetu, ki je že takrat obstajala, že v tistem času je bila 150 let stara. In tam sem jaz bil in sem imel tam po njeni zaslugi tudi privilegiran položaj, postili sem, da sem vse videl, vse slišal, vse sem celo študenti sem delal in tako dalje. Skratka, bil sem kolikor tuk zvežban. In tako se je to potem moja pot pa pri nej končala. Vmes pa, če še to povem, sem bil pa v Holandiji na njem inštitutu za drevesničarstvo, to je pa spet prvorhunski inštitut in sem tam pridobil še in še potrebnega znanja. Potem bil sem tudi v Nemčiji, v njih zelo strogi in veliki drevesnici, 100-hektarski drevesnici. In tam sem šele videl, kaj se to pravi organizirano delo v takem velikem podjetju. No, vidite to, torej poklis, moj poklis in potem stanje doma, ko sem prišel, sem jaz z vsem tem instrumentarjem, ki sem ga tam dobil, da nekako začel in lažje obladoval, čeprav pri nas so bile razmeroma povsem drugačne, zato tudi nisem mogel ostati v Volčjem potoku, kamor bi spadal, nisem mogel, ker ni šlo, je bilo čisto novo, potem sem pa na svoje, je pa šlo. Počasi, stežavo, ampak je šlo. Ravno te dni sem se spomnil, da mi na občini niso hoteli dati dovoljenje, da bi postal privatnik. No, potem sem se pa same posebej klicali, da ne pridem na pogovor in sem mi razgovarjali. Inženir ste, pa boste šli privatnik. No, ampak jaz sem ustrajal pri svojem in mi niso dali, da bi se napisal podjetje za vrtnarstvo ali to, ampak napisali so dovoljenje delavnica za cvetličarstvo, ne, da to je bilo tako pravi nesmisel, ampak šele pozneje sem to ime svoje dejavnosti spremenil, ko so se tudi časi malo spremenili.
Ampak te prakse v tujini, ki ste si jih zrihtali, to je bilo treba velike neustvarjalnosti, domnevam, pa velik nekih povezav. Kaj je bilo v vas, da ste bili tako pogumni pa ustvarjalni pri tem, da ste se uspeli umestiti v vse te tuje sisteme, ki ste jih oddaljeni? To pa je bil. Imel sem pa izredno veselje, izreden interes za to moje stroko, za vrtnarstvo kot celoto, takrat smo temu rekli, Angleži temu pravijo hortikultura, za celoto sem imel izreden interes in veliko željo, da bi še to pa ono. Zunaj sem šele vedel, kaj se to pravi, ne vedeti stvari doma. Preden sem šel tja v Belgijo, ko sem bil v službi mesti vrtnariji, sem bil čisto redo, sem bil med najboljšimi vrtnarji v Ljubljani. Ko sem prišel pa tja, sem pa videl, da je to hudo skromno. Tam sem šele videl, kaj se to pravi in tam se mi to odpiralo dan na dan, leto za letom. Tam sem se rekel dokopal do njega znanja, da sem me povabili tam v Royal Horticultural Gardenu, da sem imel predavan za študente enkrat. Vsak študent je moral enkrat v kratkem času, pol leta na svoje predavanje imeti. Tudi jaz sem ga imel. Torej, to mi je vse spodbujilo eno z drugim in nazadnje sem se dokopal in to je bilo pa že potem, ko sem bil že upokojen, ko sem že nehal biti župan, da so me povabili in sprijeli v svetovno združenje, šlo je za skrb za prostor v urbanih in industrijskih prostorih. V svetovno združenje in tam sem deloval 10 let, hodili smo po vsem svetu in sem se potem nazadnje združil z najvišjimi strokovnjaki z vseh celin. Zdaj, ves čas ob tej bogati podjetniški poti ste pa, kar je meni najbolj fascinantno, delovali v civilni družbi. V svoji knjigi, treba je povedati, omenjate začetke velikonočna predavanja v sredini 60-ih let. Ja, 66-ega leta. Da vas je tisto zakurilo in od takrat naprej niste nehali z civilno družbeno dejavnostjo. Ne, imate prav. Tu ni bila samo stroka, in narodnostna zavest, slovenska zavest, ampak tudi krščanska vera, katoliška vera. Človek dobiš, če imaš talent, ga moraš za nekaj uporabiti, ne ga zakopati. To je tudi bilo nekaj bistvenega zraven. In sem se rekel, ja, tudi na tem področju je treba kaj narediti. In tisti začetek tam v nunski cerkvi leta 66, to je bilo zelo zgodaj, takrat je bil socializem še zelo surov. Ko se je to začelo, je bil uspeh lep in potem takoj se ne pobereš, še leta so trajalo, da smo tam resnično bogato kot civilna družba zaživeli v koncem 70-ih in pa zlasti v letih med 80 in 90. To smo pa potem z uspehom zaživeli in to je bil naš doprinos, naša krščanska zavest je dala svoj doprinos k izgradnji naše domovine in k pripravi za osamosvojitev. Če ne bi bilo naše prisotnosti, krščanske zavesti, najprej to, kar je v ljudeh v nas nasplošno ostalo, veliko je tega ostalo, smo še imeli čut, da smo katoličani, ne? Tega je bilo takrat še kar veliko med ljudmi, dejavnosti javne pa ni bilo, da to je treba kaj v javnosti tudi narediti in to smo delali. Z početka bolj malo sramežljivo v Ljubljani, zgolj predavanja ali pa kakšne izlete po Sloveniji, ampak v 80-ih letih zlasti, ko je prišel k nam dr. Alojz Šuštar, nadškof in metropolit Ljubljane, on je pripeljal ali pa drugače rečeno, za njim je prišla v Slovenijo
evropska krščanska poanta. Obrat, on je bil evropski škof, bi človek rekel, čeprav je bil v Ljubljani. In za njim so ga hodili obiskovati in nekega dne je sprijel avstrijske katoliške izobražence, akademiker Ferbant, so rekli. Ne? In takrat smo že tudi mi bili malo organizirani, vedo je za nas, da smo bili na tem romanju, tam smo bili, to predavanje smo imeli, ampak nismo bili trdno povezani s cerkvenimi strokovci, smo nekako samo svoje delali. On je to vedel in ko je imel na vidiku ta avstrijski obisk, je prišla cela delegacija, še več ljudi, no, je na sprijem povabil tudi mene in mi je tam predstavil, to je pa naš človek, ki se v Ljubljani in v Sloveniji zanima za stvari, ki jih vi delate. In to se je odprlo najprej s Koroško akademsko združenjem, potem z Dunajskem in to je potem raslo, tako da zadnja leta tam od 85. naprej se je v to vključeval celo najznamenitejši avstrijski katoliški akademik Erhard Busek. Jaz takrat nisem ga poznal, se nismo vedeli za to. On se v to vključil in je prišel k nam na obisk, da vidi kako in kaj. Jaz sem se z njim pogovarjal in pa še en par kolegov smo se z njim pogovarjali, kako se bi dalo krščansko misel uveljaviti in tako dalje. Seveda on je videl ali je pa videl in vedel, da mi nismo politična organizacija. Da smo zgolj en dodatek smo bili, mi smo bili en dodatek pri pastoralnem svetu, škofijski pastoralni svetu, mi smo bili ena veja samo. Ne? Nadškof Alojzij Šuštar, to je, mi same najbrž tega ne bi zmogli. On je za sabo pripeljal Evropo in to se je potem odražalo tudi na političnem področju proti koncu 90-ih let. Je to postajalo že politično gibanje, čeprav ne imenovano, dejansko pa, tako da nas je po tej poti poznala cela Evropa in takrat so v Evropi vladali krščanski demokrati, Nemčija, Avstrija, pa še kje. In ko je prišel čas za osamosvojitev, smo bili mi tukaj, so nas poznali. So vedeli, te pa lahko sprejmemo in podpremo, če ne bi bilo. Tega se naša zavest, pa tudi zgodovinopisje, ne zavedajo. Če ne bi bilo nas takrat, našega gibanja, koncu 80-ih let, in te naših povezav, mi smo tudi z Italijo povezani do Rima, predavanja na našem simpoziju, ki smo ga imeli na Ustični, so objavili v rimski reviji, to se pravi, na vseh koncih smo bili prisotni, če ne bi bilo nas, ne bi nišče priznal Slovenijo. Po mojem jaz se večkrat potiho zamišljam ali pa razmišljam, najbrž bi pri nas nastala situacija, kakršno so imeli drugi jugoslovanski narodi. Težave z puško. Tega dejstva se naše zgodovino pisje najbrže še dovolj ne zaveda. Upam, da bo do tega prišlo. Tako se mi zdi, kot da se vsi zavedamo, da visoka politika kroji naše usode, ampak se mi zdi, da sva midva taka človeka, da se pa zavedava, kako pomembna je tudi ta tiha civilna družba, ki v ozadju deluje. No? Ja, to je izredno važno, ker sam en človek ne more. Vedno je uspeh mogoč takrat, kadar je kar so ljudje zraven, več ljudi. No, jaz bi se samo želil, da bi civilna družba, ki je tak tistih časih nekako živela in bi rekel, dosegla ta status, o katerem sem prej rekel,
da, evropski status, da smo Slovenija, Slovenci katoliški narod. Če zdaj se moramo truditi naprej za to, če tega ne bomo, kako bo to? Če nismo tisto, kar smo zagovarjali, katoliško narod, kaj pa potem smo? Zdaj, pri tem ste omenjali nepogrešljiv lik škofa Šuštarja, v svoji knjigi pa omenjate tudi druge duhovnike, na katere ste se naslanjali. Se mi zdi, da so bili res v 70-ih, 80-ih to stebri nekega civilno-družbenega delovanja, te pogumni duhovniki. So bili, ja, to z velikim veseljem in bi rekel, ja, si jih spominjam. Pravzaprav si rečem, imel sem, da sem imel privilegij, da sem z vsemi temi duhovniki se poznal. Že na začetku je bil pater Miha Žužek. Kasneje, v 80-ih letih, so se pa pridruževali Anton Stres, Ivan Štuhec, potem poznejši beograjski škof. Frances, imamo rekli, ne? Perko. Je Perko, ja. In tako da cel kupček. Tako da to so bili čudovite ljudje in njih bilo malo. Poleg njih ali ob njih so pa nastopali tudi številni laiki. Ne morem pozabiti Tržačanov, ko so vsako jesen pripravili drago. In so bili zmeri tesno povezani z nami in z našimi duhovniki. In pa Korošce, rektor Kopenik, rektor Tohinjskega doma, to je to čudovit duhovnik, ki je na Koroškem, ampak bistveni sestavni del nas kot take. Tako da zmeri se z veseljem spominjam vseh teh ljudi, nekateri so že pokojni, drugi so še. Hvala Bogu, da so bili taki čas in da so taki ljudje bili z nami. Kako pa mislite, da je danes to vlogo duhovnikov v javnem življenju? Ja, danes je situacija čist drugačna. Težko sem, zdaj ste vi na vrsti, jaz sem težko, vse sledim, samo poslušam škofe, ki pa, ali pa te deklaracije škofijske konference in skušam malo potem slediti, kaj veliko pa ne morem. Zdaj ste vi drugi na vrsti, ali imate med mladimi, po mojem imate, gotovo, čudovite ljudi, če se samo spomnim recimo kakšnega komentatorja v družini, ne? Mogoče se danes mlajša generacija od vas počutimo, da smo zelo razdrobljeni, da je dost tega, na nek način smo nepovezani. To je. Da ste bili vi bolje povezani. Kaj je bilo, mislim, svet je bil drugače strukturiran. Ne? Kaj je vas gor držal? Kaj vam je dal pogum, da ste v tistih težkih časih, kdaj stegnili jezik, ko mogoče ni bilo najlažje? Ja, veste, ta občutek širše povezani je čudovit, ne? In čeprav, veste, ta rahla, bi rekel, raznoteros, ne, je bila takrat že vidna, zdaj je pa zelo izrazita in to ni dobro. To je treba bolj se osredotočiti, civilna inicijativa ste na potezi, da skušate na tem področju čim več doseči. To mene pa moti, zlasti odkar smo samostojni. Ko nekomu nekaj uspe, da nekaj gre, potem se najde takoj nekdo drug, ki še začne še nekaj drugega. Ne gre, vse mogoče ni mogoče, vse stvari niso mogoče. To bo temeli težko na dolgo, ker vidim, da je to zdaj tudi težje. Takrat smo sicer delali vse peš, veste, recimo pisanje pisem, s kolesom, avto so bili dragi, ni, pa smo se eno to uspeli, to doseči. Zdaj imate to lažje. Ne vem, če ni to hkrati bolj komplicirano, ampak lažje je vsekakor ta povezava. Ne? Upam, da vam bo uspelo, jaz samo to želim, da vam bi uspelo. Se mi zdi, da teže je ta vidik, je danes teže, da
Takrat ste pač bili ena inicijativa in ste bili zanimivi že sami zase. Danes pa, če nisi skrajen, če nisi polariziran, če ne stopaš ven, te sploh nihče ne opazi. Ne? Ja, to je težava. Si v neki sredini, v neki zdravi pameti, v neki razumskosti, ne? Si premalo drugačen, da bi te sploh socialni mediji pa vsi opazili. Ne? To je težava, vidim to težavo. In da bi rekel, če me vprašate, kaj narediti, ne vem pravega odgovora, veste. Lahko samo molim, ali pa kakšnega okregam, veste, jaz imam včasih dolgi jezik, sem že masi katerega okregal, vse do ministrov, veste, ali pa predsedniku kakšnih včah, ne. Ja, tako kot je vas France Bučar, ne? Sej to deluje? Ja, ja, tako, če je France ja. Bučar vas, da ste rad župan, zakaj vi ne bi še koga naprej, ne? Ja, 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 ja. Recimo, zdaj pa, je pa tu nekaj zadržek, recimo, takoj dobiš občutek, da si absolutista in kaj takega, ne. Ne. Imate težave. Vem, torej, vidim se, vidim in se zavedam teh težav, kljub temu rad bi, da bi iz tega, ker zdaj ste pa po drugi strani organizirani, bolj natančno veste, kaj je kaj, tako smo bili malo zgubljeni, veste. Recimo, jaz za sebe vem, kako da sem se pridobil to osnovno znanje o veri in o krščanski kulturi, to je vse, to ni znanje, ki bi prišlo za nega organiziranega študija, to je samo naberkovanje je to bilo, ne. Ampak kljub temu, zdaj imate te stvari lažje, bolj urejene in samo drugega shoda ni, veste, če ne bo te krščanski zavesti, torej tistemu delu Slovencev, ki vemo, da moramo ohranjati, da moramo graditi na naših koreninah. Mi smo krščanski narod. Na tem je treba graditi, če to odpišeš, nimaš na kaj postaviti in tudi nič ne veljaš. Pa tudi, če te tu pa tam kakšna stvar uspe, je samo za danes in za jutri. Krščanski principi so pa večno, jaz se zmeraj zavedam, recimo v moje mladosti je imel veliko besedo Daniels, to je belgijski človek, mi se di, da je bil kardinal Daniels, je rekel, krščanstvo ima tri lastnosti, za vse ljudi, za vse šase in je dobro. To troje je mene stalno gor tudi držalo in me drži gor in tudi vidim, da je tako. Vse to, kar novo, vse so, včasih se kakšen človek, ki je dvigne, ima čudovite ideje, lahko greš z njimi, ne? To bom pa pristal. Ampak kaj, ko ni trdno, ni stalno, je sam pojav, vete, tega si treba držati. Mi se moramo nasloniti na trdne temelje. Točno tako. In gradit se sprijet, kar je dobrega, zakaj pa ne? Ravno to mi je navdušujoče pri vas, da ste bili ustrajni. Lejte, če pogledava leto 66, Slovenija bo prišla čez 25 let, če se bomo prej 25 let v civilni družbi potiho trudili. Danes pa vem, že pred 15-20 leti pri skautih je bilo težko se zavezati, da boš 2-3 leta skautski voditelj. Ja. Vi ste pa 25 let ustrajali. Ta zaveza, ne, sej ne gre nič na hitro, ne, ustrajnost. Ne. Ja, vidite, ta zaveza, namreč to spoznanje, to ni, da bi se nekaj naučil, pa da bi ti, to je moje prepričanje, da je tako. Iz tega to gre, veste, to moraš imeti res, to moraš nekaj trdnega. Torej, na tiste ljudi, ki so danes malo tako, jutro malo dolgosti, težko zanesti, veste. Tu moraš imeti res neko utemeljeno in kontinuirano in mora rast naprej s tabo. Pa ste se vi čemu zavezali, poleg svoji ženi s poroko, ne? Ste se delovanju v civilni družbi kdaj zavezali ali je bilo tudi vse iz danes na jutri? Veste, to je za njo čisto novo, veste. Bilo, ampak hvala Bogu, me je razumela. Se veste, kako je bilo težko družino skupaj držati. 6 otrok smo imela, jaz pa župan Ljubljana, ne. Takrat so bili še tele časi, še bi rekel, dokaj surovi, veste. Tega, to moram mimo grede povedati. Vsako jutro, ko sem ponavadi, ko sem jaz zajtrkoval,
je zazvonil telefon, jaz nisem telefon odvigal, so je ona dvigovala. Zmerjali so jo, vsako jutro so jo zmerjali. Grdo, molgarno zmerjali. Kdo pa? Ne bi se, nek grd glas se z njim sprema, to se niso prijavili. To so imeli organizirano, veste, to, ali, ta stara garda je to imela organizirano. Veste, in kako se je to nehalo zanimivo? Helena Šči, ki je bila stara menda že ne 15 let, tako da je bilo že takrat, ne, dvignila telefon. A, vi ste gospod, ker ona je že vedla malo kako... A, vi ste, gospod, kakšen dan pa imate danes? Lepo, da ste se oglasili. Lep dan vam že bi mi je dal odložen, nikoli več ste klical. Namreč, hočem reči, kako težko je ona to imela. Poleg tega je pa bilo treba skrbeti za otroke. Hvala Bogu, ste se učili, da ni bilo posebnih težav s tem učenjem. Ampak je pa hkrati vse to prenašala. Vsa čast. Če greva zdaj na vaše sedanje obdobje, mi je zanimivo to, da še vedno ustrajate, se pravi zdaj že pol stoletja, še vedno pišete eseje, še vedno date kakšno družbeno pobudo, pri tej starosti, enkrat se spomnim na odmevih, je gospod Peterle rekel, ja pa pustite gospoda Strgarja, človek je že star, ne deluje v civilni družbi. Ja, ja. Je takrat, ko se je Prebudimo Slovenijo začela, ne? Ker se sprašvala, bo to nova stranka, bo to nova stranka. Ne? Ja. Ja, on se je bal, da bo nova stranka, ampak ni šlo za stranko. Niti v mislih nismo imeli novo stranko. Mi smo imeli v mislih prebuditev naroda kot takega. Ne glede na to, na kateri stranki pripadeš. No in me zanima, kako to, kako, s čim si hranite svoje misli na nek način, da tudi pri tej starosti še vedno ste aktiven v civilni družbi. Kaj si sploh prigovarjate, da se vam še da? Ja, veste, še zmeraj ta zavest, da sem Slovenec, da sem kristjan in da je tukaj, da ima človeštvo kot celota. Zlasti kot narod svoje mesto in svojo bodočnost. Zato se je treba, dokler si sposoben, dokler še lahko kaj poveš ali rečeš, prizadevati. In to me ga drži gor. In benes, bi rekel, se včasih pride me na misel, da je pa dovolj. Ampak, veste, te pa hkrati drži po konci, ne? No in če greva nazaj pogledati na celotnih vaših 90 let, ste se res ukvarjali z široko paleto različnih dejavnosti in me zanima ena refleksija za nazaj, kateri deli teh 90-ih let se vam zdijo najbolj rodovitni? Kaj je bilo tisto, kar že zdaj lahko za eno razdaljo pogledate kot tisto, ki je obrodilo sad? Je bilo to podjetje ali družina ali civilna družba? Kaj vam je tisto, kar bi rekel, to je pa bilo rodovitno obdobje ali pa rodovitna dejavnost? Ja, veste, težko vprašanje. Za nobeno teh obdobij ga težko rangiram gor pa dol, ne? Torej, za vse sem nekako Bogu hvaležen, da sem lahko to počel, kar sem počel. Posod so bili delni uspehi, zlasti pogledajte na vas strok. Jaz sem napisal 8 strokovnih knjig. To mi je v veliko zadovoljstvo, da sem to naredil. Poleg tega sem vesel, ko bi rekel, da smo lepo družina, otroci so vsi do šole končali in še skupaj držimo. Veste, kako je to nekaj vredno, ne? Političnega delovanja vašega pa niste prepoznal kot bolj rodovitnega? Ne, ker mi ni... Vse sem bil vedno pripadnik krščanske demokracije, ne, kar je še danes. Sem pripadnik Nove Slovenije, ki je nosilec idej krščanske demokracije. To me je še vedno tukaj sem, tukaj zraven spadam, tukaj moram kaj narediti. Čeprav tudi tam marsikoga ukregate kdaj, ne? Tudi. Vse sem rekel, celo do kakšnega predsednika ali... No, vseeno, recimo, če rečem nekdanjo predsednico, Ljudmila Novak mi je tudi javno, je tudi priznala, prav tudi gospod Strgar mi je tudi okregal, ampak sem dobro, mirno vzdelal.
Zakaj se političnega delovanja niste uvrstili med bolj rodovitne vaše dejavnosti? Ja, ker se mi zdi, da je tisto je premalo stabilno, premalo trajno. No. Se preveč hitro menja. Ali, no, se potrudiš, kaj narediš, pa pride en rogovilež, kaj te vse podere. Da neka, tudi danes stranke, recimo, da neka stranka, jaz danes rečem, moja stranka, ki je prepadem, ima odlične ideje, ampak kaj je toliko tistih drugih, ki to podirajo, brez glavo. Ma recimo, kakšno malenkost imajo tisti drugi, tudi prav, ampak ni celote, veste, za politične stvari, ukrepe je treba gledati celostno, odkot so se pojavili problemi, kaj z njimi narediti in kam merijo. Če tega nimaš, nisi, če sem trenutne stanje, to ni. To ni. Tazga me ne veseli. Ne? A sem vas prav razumel, da rodovitne so bile v bistvu tiste stvari, pri katerih ste imeli veliko ustrajnost, pri katerih ste dolgo časa ustrajali? To pa rekel, ja. Nekrkno se zadnje pogledajte, ste tudi vi, sedanja socialna akademija, tudi nekje v tem sistemu. Del vaših pogankov, ne? Tako. Ker iz tega mojega ali pa preko našega dodovanja je nastalo marsikaj. Recimo, pogledajte, društvo pedagogov, katoliški društvo pedagogov, ki uspešno deluje, težko smo ga ustvarili, ampak imam zavest, da sem bil zraven. Najprej sem povabil samo dva človeka, da smo se pogovarjali o tem. Potem smo bili enkrat trije na sestanku, ne, da jih povabil 5-6, samo trije so prišli. No, vse zadnje so pa oni drugi uspeli do konca pripeljati. In danes to še velja. Pa še razne druge stvari, ne. Zdaj pa še eno vprašanje od moje žene, ki, ja. Ko sem ji včeraj povedal, kaj vas bom spraševal, ja. Je rekla, da si želi slišati tudi, ali bi zdaj za nazaj gledano kaj storili drugače. Mislim, da ne. Ne vem, če bi kaj drugače delal. Dvomim, ker imam pa to slabo, to je lasnost, ki je najbrž slaba, ali pa ne vem. Če se nekaj lodi, se tistega držim. In to je za mene najboljše. To prenesem tudi na druge stvari, recimo, če pri otrocih kaj ne štima, ne rečem, vrak ne se vzamem, ampak rečem to, kar je. Sprejmem. In za stvari se ne spomnim, da bi kaj tazga naredil, da bi se kistal. Razen, če sem rekel včas, pri kakšnem bil premal prijazen, tole se še spomnim. Tudi svoje karijere in delovanje na različnih področjih ne bi drugače usmerjali? Najbolj ne. Ja, gospod Strgar, hvala za ta pogovor. Želim si, da bi jaz in pripadniki moje generacije, pa tudi še mlajši, imeli vsaj delček te vaše trdnosti, tega vašega stanja skozi desetletja. Te 50 let že zavezani in še več zavezani enim idejam in jih tudi ustrajno korak za korakom v civilni družbi udejanjate. In res bi si želel, da bi se vsak od nas vsaj za 5-10 let zavezal k nekemu delovanju in videl potem, kaj bo iz tega nastalo. Bog daj, da bi to zares bilo. Hvala tudi vam za ta pogovor.